Malo smo horizontalni, malo smo pa vertikalni. Oboje smo lahko. Ja. Kakšni smo bili kot ekipa pri sinjšem delu, po tvoji oceni, Anja? Jaz pri besedi ekipa vedno pomislim najprej na športne ekipe, težko primerjam s kakšno športno ekipo, ampak se mi zdi, da smo bili dobra ekipa. Res smo prišli do izraza s svojimi sposobnostmi. Jani recimo super vozil po nemških avtocestah za ta raziskovalni del naloge, vedva z Majo sta bila zadolžena za najtežji posel, za končni izdelek. Jaz sem se naučila nekaj novih besed nemških spet. Z delovskega področja, ja. Tako da se mi zdi, da smo si dobro razdelili vloge. Je pa res, da včasih nismo bili dovolj strogi. Zdaj, kaj to pomeni znotraj RTV-ja, ta naša organiziranost, ne? Jaz bi rekel, da smo kar tak gverilski tim, ne? Ja, kaj ta dosti se ne oziramo, nama, ne? Znake za nama, Val 202. Val 202 je oaza znotraj RTV-ja. Zdaj, ko mediji poročamo o prekarnih delavcih v vseh različnih industrijah, se mislim, da premalo krat vprašamo, kako pa je sploh v medijih, ker po vseh evropskih raziskavah so vendarle mediji tista industrija, v kateri je delež prekarcev skoraj največji med vsemi. In ali so prekarci v medijih kakorkoli drugačni od ostalih prekarcev? Lahko sploh ločimo prekarca od prekarca, je nekdo v slabšem položaju in nekdo v boljšem. Vemo, da je prekarno delo delo, ki predvideva neke take zakonitosti, ki nikakor ne morejo biti ugodne za človeka, v katerikoli industriji to je. Ja, mediji smo tudi zaradi prekarizacije na vse krajši ketni, ketna se krajša. In ob tem se vse prepogosto novinarji obnašamo kot ovce, tudi do naših kolegov in kolegic v različnih medijih, ki doživljajo pritiske, ki doživljajo izkoriščanje. Mi pa opozarjamo na kršitve drugod, tukaj pa molčimo. Želim si oziroma upam. Namreč živimo v časih, ko je v medijih ogromno oziroma vse več podob, zlaganosti, ko se nečimrnost razrašča čez vse meje, ko je zaradi vse preobilice informacij postajamo vse bolj nekako podvrženi površnosti in po površinskosti in smo s tem v nevarnosti, da bo tovrstnih sinišev še več. Preprosto zato, ker bodo premalo vidni in premalo slišni v tem šumu vsega samopovečujočega se balasta, ki ga produciramo. Zato bi novinarji pravzaprav morali veliko bolj tarčno in budno iskati ter zasledovati tovrstne zgodbe posameznika, individuma in jih veliko bolj srčno in pa kako z veliko mero spoštljivosti posredovati javnosti in to kar naprej. Namreč tovrstne zgodbe niso samo take, da sporočajo, ampak je njihova srž in bistvo v tem, da premikajo. V podcastu smo z najrazličnejšimi situacijskimi in reportažnimi prijemi omogočili nek nov način pripovedovanja. Uporabili smo kratke opisne videe in s tem skušali doseči čim širši spektar javnosti. V multimedijski zgodbi, ki služi kot nadgradnja vsega skupaj, smo znova zbrali ves material na kupu, ga še dodatno razčlenili in poskušali opisati, kaj se dogaja delavcem. Kljub temu ima verjetno FM še vedno največji domet, a vse ostalo ga pomembno tudi dopolnjuje. Kar pa je tudi v trendu sodobnega Vala 202, ki se zaveda, da mora biti več kot radio.